naše boljše letalce, pa našim fantom ni šlo. Takrat je bil Robi vse čas zraven, vse čas je vzpodbujal. Robi, hvala, leteči kralj tam le piše. In tule zdaj le čakamo. Grega, izvoli, beseda je tvoja. Ja, Bojan, mi smo tukaj v izteku številno druščino, ki čaka na našega letečega kranca, ampak tole ne bo kvar tako, zakaj? Znak za zadnji polet bomo dala kar hčerka Pika skupaj s prijateljem Ladom Pizovičarjem. Leteči kranjec Robi s sedmimi zmagami v svetovnem pokalu. Our big Slovenian flying champion saying goodbye. Hvala lepa, Robi Kranjec! 30 let je v športu, 22. sezona v svetovnem pokalu se zaključuje za našega izjemnega šampiona Robija Kranjca. Tole so njegovi prijatelji, njegovi reprezentantje, ki je vlival toliko moči, toliko energije. Hvala, Robi, thank you, Robi! Tole so objemi, objemi prijateljstva, lepih spominov na vse, kar je dosegel in doživel naš Robert Kranjec. Za Slovenijo, za Planico, za šport v Sloveniji! V tem trenutku tudi gospod Slatnar, prijatelji, reprezentantje, tukaj so se zbrali Jure Košir, naš dobitnik olimpijskih odličij, pa Primož Roglič je tamle v mestu, ki je. Naš domov je predstavnik smučarskega kluba Triglav iz Kranja, za katerega je vrsto let skakal Robert Kranjec. Gospod Ljubo Jasnič, pa predsednik zbora in odbora za smučarske skoke in olimpijsko kombinacijo, Robertu Kranjcu izroča ček Smučarske zveze Slovenije v vrednosti 10 000 evrov za polete. Letel bo še naprej, ampak tokrat z avionom, z letalom. Srečno, Robi! In Saša se danes s spominskim priznanjem za Robija Kranjca, Sašo Komovec. Pa Matjaž Zuban, trener, odličen skakalec, predsednik smučarske zveze Franci Petek, naš svetovni prvak. Cene prejevci in ostala druščina. Tole je fenomenalno. Naj ostane tole res v trajnem spominu našemu Robiju Kranjcu. Navijači, vaš čas smo zraven, spodbujemo, navijamo, poslavlja se največja legenda poleta v Sloveniji, Robert Kranjec. Glasni smo lečo navijači za našega Robija, Trebovci! Tole je šampanec z Vodoslavja. Naj teče in teče še vrsto let. V tale traje najlepši spomin, tudi z Zlatim orlom. Za zabavo, za energijo je vaš čas skrbel z dobrimi rezultati, eden in edini. Robi Kranjec Slovenija! Ja, tudi Rastečani so zraven, gorska reševalna služba z odbitkom jalovcev spomina tisti padec, ko smo pomagali leta 2001. Ampak to je pozabljeno, ostajajo samo lepi spomini na njegove polete. Več kot 210 uradnih znak čez 200 metrov. Neverjetni letalec je tole. Gospod letalec veliko. Še enkrat navijači. Za Robija Kranjca gremo Planica! In sedaj ne bo
takto, v svojo smučarsko okrino med zvesti navijači v Kanici, Robert Kravjec. Še druga njegova smučka, ki je danes letela, ki je toliko krat poletela čez 200-tico, pa čelada med navijače. V rokavice. Številka. Evo Kanica. Še ritme na Metaliko, AC/DC, potujejo med gledalce, navijače, tudi čevlje. Pripravite se za nov polet. To so zgodbi.